Poglejte, zdravniki imenujejo slabo zdravljenje oziroma zelo slabo zdravljenje svojih pacijentov imenujejo zapleti. Kakšni pa so zapleti pri diabetesu, tako tipa 1 kot tipa 2? Poglejte, eden od najbolj krutih stranskih učinkov tako imenovanega zdravljenja, katerega jaz ne morem tako imenovati, so množične amputacije nog diabetiko. Tako diabetikov tipa 1 kot tipa 2. Če mi ne verjamete, vam predlagam, da greste lahko vsak dan pogledati v rehabilitacijski center Soča, kjer vam bojo ljudje sami povedali, kakšne muke prestajajo zaradi amputacije, predvsem nog. Kajti to je en od tako imenovanih zapletov zdravljenja diabetesa. Mi pa temu rečemo neznanje obravnave celostnega telesa diabetika. Poglejte, pri diabetikih se velikokrat pojavljajo odpovedi ledvic. Pri diabetikih se velikokrat pojavi težava z vidom. Sčasoma se pojavi tudi slepota, izguba vida. Infarkti, možganske kapi so izjemno pogoste pri ljudeh, kateri trpijo za diabetesom. Statistika je pokazala, da so diabetiki trikrat bolj izpostavljeni rakavim obolenjem kot ostala populacija. Zdaj se poprašam, ali končno razumete, da tako imenovano zdravljenje uradne medicine pač ne prinaša nikakršnih rezultatov. Vendar tukaj moramo biti pošteni, moramo biti iskreni. Poglejte, govorimo o zdravljenju bolezni diabetesa tipa 2, katera ni odvisna od inzulina. A veste, inzulin, bomo rekli, hvala Bogu, da so ga odkrili. Dejansko inzulin reši veliko življenj, a vendar inzulin ni zdravilo. Niti en diabetik, kateri, tudi če jemlje inzulin, s tem še ni ozdravil. Si pa podaljša življenje, to pa brez dvoma. Tukaj je potrebno biti pošten. Poglejte, tudi statistične raziskave, katere so bile delane na zelo velikih številih, na velikih diabetikih, katere so bile delane po celem svetu. Kaj je skupni zaključek teh študij? Skupni zaključek teh študij je, ponovno govorimo o diabetesu tipa 2, kateri ni odvisen od inzulina, da po 15 letih obravnave ljudi, kateri imajo diabetes, je bila pogostost tako imenovanih zapletov oziroma slabšanja stanja enaka pri ljudeh, kateri so se zdravili z zdravili, in pri tistih, kateri se niso zdravili za ničemer. Kar pomeni, da je trenutna obravnava diabetesa tipa 2 popolnoma neuspešna. To pa zato, kajti poglejte, zdravnik zdravi sladkor v krvi. To je nesmisel. Jaz še nobenega diabetologa nisem slišal, da bi svojemu pacijentu rekel, gospod ali gospa, mi moramo popravljati delovanje vaše trebušne slinavke, kajti pri diabetesu trebušna slinavka ne deluje pravilno. Ne deluje dovolj ali pa deluje preveč. Zdravniki vam zdravijo sladkor, zdravniki vam dajo inzulin, da trenutno sladkor pade, kasneje se pa poviša še bolj. Zato je tako imenovano zdravljenje, to sploh ni zdravljenje. To je, temu lahko rečemo, to je vzdrževanje bolezni in podaljševanje agonije.